Ne, ni mi všeč lokacija najbolj. Gremo drugam. Boljš, ampak ni še to. Ok, prijem se naveličate, tretja lokacija bo prava, brez skrbi. Ampak medtem, ko se vozim do nje in malo poskakujem, ker se namenoma peljem tam, kamor vsak avto pač ne pride, razmišljam, kaj je glavni razlog, da se nekdo odloči za pick-up točno določene znamke. Nosilnost najbrž ne, ker se vsi vrtijo okrog ene tone, ki jo lahko sprejmejo na svoja pleča. Vozne lastnosti, tudi ne. Lahko najbrž vidite, da se prazni zibajo vsi po vrsti kot kakšen gugalnik in to je že v bistvu moj prvi nasvet. Pick-up izberite samo v primeru, da boste njegove izjemne vrline potrebovali vsaj kdaj, tako kot jaz zdaj. Zanesljivost, mogoče pa to jeziček, ki tehnico premakne na točno določeno stran. Zna biti, ampak Slovenija vseeno ni tako velika kot kakšna Kanada, kjer bi te res lahko skrbelo, da boš ostal nekje v divjini in te bodo na koncu po petih dnevih požrli medvedi. Mal dramatiziram, hočem pa reči, seveda je fajn, da je avto zanesljiv, ampak najbrž tudi to ni pika na i. Evo, sem na cilju, lahko filozofiram naprej. Cena, jasno, tudi ta nekaj pomeni, ampak glede na to, da večina ljudi pick-up vzame predvsem zaradi nastopaštva in pravzaprav ničesar drugega, je izgled tisti, ki se mi zdi najbolj pomemben. No, pa še ena stvar, ampak o tem malo pozneje. In tole je novi Hilux. Če ga dobro pogledate, boste videli, da je nastopaški in tako agresiven. Pred sebe gleda prav jezno in ko se z njim na avtocesti približaš avtomobilu pred tabo, se bo definitivno odmaknil. Ma prezenco, ki je v bistvu prejšnji ni imel. Evo, ta pa prejšnji. Notri prenova veliko sprememb ni prinesla. Pač, tale zaslon poskrbi za nekaj modernega pridiha, ki ga še vedno uspešno izničuje tale retro ura, no sicer je pa okolje čisto ok in uporabno, ni pa za pogledati nekaj, ob čemer bi naredil. Wow, kakšen drug tekmet zna biti bolj fancy. Sicer je pa tudi prostora dovolj, tukaj spredaj in zadaj, upoštevajte mogoče to, da ga v nobenem poltovornjaku ni toliko, kot to nakazuje njegova dolžina. Ni utesnjeno tule, ampak hkrati ni posebej razkošno. Nasvet številka 2. Keson nujno vzemite zaščito. V tega nismo nalagali praktično nič. Evo. Pa se je spraskal kar sam, pa se mi zdi škoda. Če je v bistvu celoten avto res precej invincibilen, torej nepremagljiv, tale keson ni, tole je Hiluxova ahilova tetiva, ampak to itak velja za vsak pick-up. Druga stvar, ki se mi dejansko zdi pomembna pri odločanju, je motor. Poslušajte to. Kot kakšen tovornjak. Kar slišite, je dejansko najpomembnejša novost prenovljenega Hiluxa. Zdaj ima drug motor s prostornino 2,8 litra in 150 kW moči oziroma z 204 konjički. Ampak sama moč v bistvu niti ni posebej pomembna, ker Hilux niti zdaj ne pospešuje tako brutalno, da bi te kar stisnilo ob sedež. Navor je vseh svojih 500 Nm na voljo že pri 1600 vrtljajih. In to je tisto, kar je na terenu ali pa takole pri pospeševanju še kako pomembno. Približno toliko od zvok motorja, če vprašate mene. Tale res konkretno zaruhni, kot ta prav dedec je. Sej si najbrž ne predstavljate, da bi bil tule noter kakšen mehen trivaljni mlinček. Tale motor je super. Glede pogona bom kratek, ker je Hilux bolj zmogljiv, kot ste vi pogumni. Zapora diferenciala, štirikolesni pogon, pomoč pri izpuščanju po klancu navzdol, reduktor in konkretna oddaljenost od tal, ja, moraš biti kar bučman, da se s tem postaviš v neroden položaj. Praktično vedno in povsod je suveren. Zato pa tudi pravim, pick-up vzemite, če boste tamle zadaj kdaj peljali kolo, sup ali pa kakšen drug rekvizit in se boste seveda zapeljali z njim potem v divjino. No ali pa če je vaše delovno sredstvo, samo ne za po mestu. Ok, dovolj bo gozda. Pomembno tudi, da je dober tukaj, kjer se bo dejansko nahajal večino časa.
dovolj tih je na avtocesti in tako prijeten kot vsi povtornjaki, pa je v bistvu zelo štorast v mestu in njegov obračalni krok je enak po meru lune. Tudi poskakuje seveda, kadar je cesta slaba. V bistvu je tako kot moje gorsko kolo. Ko se z njim vozim po asfaltu, mi ves čas nekaj škripajo zavore in sem potem siten, no ko se z njim zapodim v gost, pa noro uživam. Tukaj saj zavore ne škripajo. Samo še dve številki vam dam. 46.500 je prva in 11 druga. Prva je cena avtomobila, druga pa povprečna poraba. Če se obnobeni niste zdrznali, vam je Hilux dejansko itak všeč, super, ga priporočam. In grede, stojim na prstih. A vidiš? A ti vidiš notno? Ne vidim, če nisem na prstih. Vidim prask.